Dobrodošli v novi epizodi Vesele žlice. Pečenka, ne? Danes pripravljamo, ja, eno izmed jedi, ki je ima Filip zelo, zelo rad, ampak mu je nikoli ne pripravim. To je res. Ampak... Vsaj danes, ne, da nekaj spremenimo. Za njih jo bom, za njih jo bom. Za njih jo bom in kako to zgleda, kako je nares hiter, enostavno, učinkovito. Res enostavno. Izveste po uvodni špici. Da, vesela žlica, Nastja me uči kuhat, še vedno ustraja pri tem, da ne bi jaz te stvari znov ne znam, ampak Nastja greva, s čem začneva danes? Ja, jaz bom začela z enim delom, ti boš pa začel z rezanjem česna. Jaz bom vmes povedala, kjer vse sestavine potrebujemo, imam že vse pripravljeno. Je predvsej enostavno in hitro za pripravo in to se mi zdi v bistvu super. Tako da začni rezati to, pa dobiš v roke jajca. Sam napovdam. Na sekljaj. Aha, ok. Vidite, okay. Že nervozna, pa še nadaljo smo začeli. Ja. Kaj potrebujete? Potrebujete... Sestavine so spodaj v opisu. Ja, sestavine so. 60 gramov kruha, ki ga nadrobite. Jaz sem ga že prej malo nadrobila, tak na male koške. Potem ga pa prelijemo z pol deci mleka. A pa to se reže tako, kot salama, po stran. Pa dej na sekljaj, no. Ne, pa še kot da v dveh letih se nisi naučil se sekljati. Aj, to je vrejo, zdaj to reši. Ne, manjše, veliko manjše. A, no, se to, se gre, ok. Prelijemo kruhec z mlekom. In nam je še sveda malce polijemo. Tako, da se malo kruhec namoši, potem ga bomo podali zraven v maso. Evo, takole. Potem pa v eni posodi zmešamo praktično vse sestavine, ki jih potrebujemo. Uporabili bomo 500 do 600 gramov mesa, jaz gram 600, zdaj če imate 500, je tudi ok. Za koliko ljudi pa je tole drugače? Ja, ne vem. Mislim, to kaj bo danes kuhala. Ja, zdaj viš nekoliko pojeli, zdaj če je bilo, ti bi te celo pojedel po moje. Aha, ok. Ampak ne, tako eno družino, za 4 ljudi, ful pa še zraven, mi bomo danes delali sam Štefani pečenko, ne bomo priloge, ampak zraven pa lahko kak pire krompir, ful pa še, tudi kak pečen krompir. Ja. To najbolj, nekaj zvezi s krompirjem najbolj pa še, se mi zdi zraven. Pa dragati sam toliko, da veste, ne, ta pečenka, ne. Mi jo bomo naredila z jajci, lahko doma eksperimentirate, recimo kanaste ni doma, so jaz velikrat pripravam, pa dam noter malo stanine, malo sirčka, pač čist tudi gobice se novo enkrat, ampak ne, če hočete, je v kuhni vedno prostor za eksperimentiranje razno raznih stvari, spet drugič je pa kuhinja prostor za rezanje česna in zgolj in samo to. Torej, Nastja, ali je česen vredno narezan? Še malo ga nasekljaj, še lej, da ti ja, način. Bač, Ja, bravo. Ok, tukaj, jaz vedno uporabljam pri Štefani pečenki sam govedino, ker mi je ful dobro, da imam pusto govedino, tule je 600 gramov. Jaz sem vedno rada, da jo pač vidim in kos mesa, pa malo iztegno govejo, pa da mi ga pol zmeljajo. Potem bomo pa to posodico dodali tale namočen kruh v mleku. Potem bomo dodali eno žlico kisle smetane. Jaz sam še lepo kislo smetano pripravljamo. Tak, eno tako zvrhano žlico damo. Zvrhano žlico, kakšen besednjak pa sad. Neka. Potem pa bomo počakali, da bo naš Filip nasekljal česen, damo še česen in začimbe. In dejansko smo že na polovici. Te sestavine moramo skupaj lepo premešati in potem bomo oblikovali, kaj sem še pozabila, jajčko. Eno jajčko še. Srovo, dodamo zraven v maso. Ampak to ni tista, ki je bil znotraj Štefani pečenke. Ne, tu pa je ful fajn, naprej začnete delati, da se skuhate 3 jajčka, trdokuhana. Tole so že trdokuhana, ki jih je že Luka skuhal. Ja, pa si zihar, da jih je on skuhal. No, pa imela nesreče. Ja, boš ti se probo, izvoli. Nesreče. Tvoja naloga je... A je nova iz lupino dala noter. Ne, ok. Samo ti rekla, da si ne smeš naročevati, razum, če si res tako smotan. Vite, temu se bar reče nestrpen dialog. Na to pozarja tudi... Tule gor olup, tu boš pa jajčka noter, ok? Ok, jaz nalazi še eno jajčko, pa dva nasekljana struka česna. Fajn bom premešala, potem bom dodala še samo začimbe in potem boste videli ta, kako v bistvu oblikovati pečenko v tisto sreči. Podogato črevo. Štruco. Drugač, kar se tiče tehnike lupljenja trdo kuhanih jajc, obstaja ena tehnika, ne bom pa vam danes o tem govoril, ker je mogoče preveč napredna sama zadeva, ker je povezana z
vašo vibracijo, energijo, vero v jajce. No, bo danes o tem razlagam, ampak kukar vidite, jaz znam zelo, zelo, zelo lepo ta jajca lupati. Nastja, če ti nadaljuje s svojim receptom. Ogledam, jaz sem nalazi popr. Tukaj imam eno žličko majrona, eno žličko petršilja, eno žličko mleke paprike. Bom vse to dala zraven. Potem pa dodamo še sam eno žličko soli. In to so to, teh pet začem, sol, poper, petršilj, majron, pa, paprika. Bravo, zelo dobro ti gre. Ti sam pol še malo per, no. Evo, eno žličko soli. Viš, ta se pa ni dobro razbila, kaj je bila negativna energija tvoja zran. Bi pa ti. Ok. Ful dobro, moram prevežati, da se začimbe lepo skupaj, mislim, da se prerasporedijo. Da se stvar skupaj poveže, jajčka pa tale mleke, bo fajn povezal stvari skupaj. Začutiti se mora sestavina. Se, tisti, ki veliko delate v kuhni, se razumete, kaj govorim. Pač, da, spirit kuhar. Se mogoče ti bom pa zdaj večkrat naredila, veš. Mogoče, le. Včasih se mi zdi kaka stvar, jo, pa to si mi res ne ljubi delati, ne? Ampak ja. Popa, ko spet enkrat delam, vem, pa vse to je čisto enostavno, itak ti vzajem. In pol je spet dve leti in pol je spet, ne, in pol je spet nekaj sedaj zadela in pol spet enkrat rečem, ne, ne. A veš, teko prejšnjič, ko smo kruh delala, ko res misliš, a ga bom kupil, sam ko vidiš doma, da imaš res tiste, da imaš dobro mok, fajne sestavine in da ti vzajem 5 minut sajta, da skup daš tisto, si ti pa zdi res nemo, da bi stvari kupoval. Ok, si, v perih, sem ti rekla. Nisi poslušal? Jaka? Nisi poslušal? Sve, nisem poslušal. Ok, a jaz sem tole premešala. Malo bi še z roko tole zdaj takle naredila. Se mi ti da je pač malo lažje, sicer je malo packasto, ampak ok. Krtjale jih, rekla sem, ja zelo, a veš, veš kaj moti, ne? Moti me, ker me, ker ne poslušaš navodili. Kaj sem ti rekla? Tukaj odlagaj smeti, tukaj daj pa jajčka noter. Ti si dal tu smeti in tu smeti. Zdaj pa daj, ne, ne, tukaj daj jajca zdaj gor lepo postav. Slabo. Oglede, zdaj pa to maso damo na pekač, katerem znali peki papir. In potem bomo, se bote videli, gremo kar. Gremo kar v akcijo. Ta del je v bistvu tisto zahteven. Mislim, zahteven, tak se reče, se ni. V resnici ni. In zdaj bomo imeli tako klobaso, štruco, lepši izraz, in noter bova dala jajčke. In potem bomo ovili jajčke nazaj. No, dej ti to nared, ko se mi zdi, da boš tako ponosen, če boš dal jajčke. Tako jih dej, eno zran druge. Presledka na koncu. Super, super. No, in zdaj pač umetnost ta, da mi prekrijemo s tem mesom ta jajčka. Če bo taka štruca nastala. Se je v bistvu to enostavno, no. Ker je masa fajn mokra in se lepo stvari oblikujejo. Kar je še pač ti zadnji del, kar pa kar potrebujete, mislim, ful je fajn, če imate, no. Dobite v vseh trgovinah, malo bolj založeni, je pa tista vrečka. To so piše gor prav vrečke za peko, ne. V to vrečko bomo mi tudi zdaj pač to pečenko dali. Ja. Pečem pa v bistvu potem 1 uro na 180 stopinj. Zdaj pa kar odpri vrečko. Ne? Kar nas je stručka oblikovana. Zdaj pa prijezi ta tako zadev. No. Ja, super. Ja, čudovita. Super. Evo. Zdaj pa se moramo tega tek lotiti. Bom jaz to dvigala. Dej, vrečko spodi. Tukaj recimo rabite partnerja, ne? Ja. Kaj mi pa zdaj? Zdaj mi do konca dosti. Tako, super. Evo. Mala štručka. Takle. Zdaj še malo tole poravnala. Kar je še pomembno, da v bistvu mi to zdaj še prepikamo, da prije zraven zrak. Da se sok lahko gre ven iz pečenke, evo. Da se macerira. Dima, kar z nožem naredila. Bravo, Nastja. Ja, tako je. Evo, in to je to. A boš še kaj kako zanimivost povedal Štefani pečenki? Da je zelo dobro. Se kaj pripravil, poleg tega? Nastja, jaz imam fokus na kuhanju. Ti se preveč ukvarja s temi zanimivosti. Ja, lej, lahko bi rekel, lahko bi ti povedal, da so Rimljani včasih, pač ta, ne, na mest te mase, ki je danes tvoja govedinasta, so oni uporabili živalske možgane. O, poj. Ja, ampak točno zaradi takih stvari za teh zanimivosti ne bojim. Mogoče bolj zaradi stvari. Ja, in ne, vi tudi mogoče rajši meso kot živalske možgane.
Oredo, to je bila tvoja zanimiva zneva. Zdaj gre pa tole v pečico za eno uro in se vidimo čez eno uro, ko bomo degustirali. Dobrodošli nazaj. O, žena, kaj pa imamo tole? Evo, pečinko, Štefani. Wow. Ja, eno uro se je pekla. Ja, poglejo, lepotica. Lepotica je res. A sva dala pol slanino pa sir gor? Absolutno. Vprašam, a ja ta healthy varianta. Ja. Zdaj si pač na tale vrečka se mora dati dol, najlažje si pomagate to škarjanje. Lahko pa, če imate doma, tudi s skalpelom. Zakaj bi imeli skalpel doma? Če so kirurgi. Ker dobro tudi kirurgi. Ne, se ne mo- ti preveč osko gledaš, moraš, a veš, ne, recimo, če imate skalpel. Ok, če imate skalpel, lahko. Ok, in Diši pa ful, ha? Pa to je gotovo, to meni zgleda surovo. Pa def. Toma, boš posnel. Pridi, Tom, boš pokazal. A ja ne, to je bo v redu. Diši, ne? Pa kako to diši, pa to je neverjetno. Pa zdaj je bilo fajn, da mi dva tole prestavimo na en tale desko, da bo pač lepo zgledalo, ne, tukaj zdaj se ne zgleda. Ja, tak, reprezentativno. A rabaš špohtel? Ja, bom rabila. Si mislim, da je tukaj, ne? Super. Imamo vse pripravljeno, wow. Pa še tudi stekol spavim. Zdaj pa ti samo umakem. Ej, evo ga, naloga številka ena končala. To smeti, okay. Zdaj to stran, lepo, ja. Pazi. Evo. Takle. Ja, to, kam delaš tu zadi, dej? Poljuboš, Filip, nazaj. Kaj delaš? Tjam, dej, tjam, dej. A lahko daš nož stran, ne počutim se varno. Ja, ok, imamo pečenko. Imamo pečenko. Štefani pečenko. Štefani pečenko. Je kaj zdaj nareževa? Ja, jaz nisem še tega delal, ti to veš. Ja vem, te imam pol en kostak, malo večji za tebe. Wow, poglej jajčko noter. Pa neverjetno. Neverjetno, neverjetno. Ja, sad zdaj mogu to še probati. Se bom. Ne bom več rezala, kako hočem, moram še poslikati. Ne? Aha. Je pa, da bi jaz zdaj to probal. Ja, jaz ti bom šla po vilčko, ti pa tukaj se nauži, kako se boš tega lopil. Ja. To bom je en fotoshoot naredila vmes, deva, hiter. Ne, zdaj pa res dve fotke nared, pa jih pol deko dun efekt, kao sem cf, še šatr klik. Samo, da bo, da se bo fotkao, pet stran. Pa ti bo ti. Ne, no, res, če se v scenarij zdaj to dala, no, res omaka, no. Ja, ne vedi iz kadra. Te, kaj delaš? Te probi, Filip, no! Pol se bomo fotkali. Pol se bomo fotkali, kaj zdaj? Mišliš, da se njim ljubi gledati, kako so mi fotkali. Probi. In moraš, danes da... Pa... Res, danes daš ti v ceno. Od res? Od 1 do 10, ja. Torej, sam sebi dam v ceno. Ja, si s njim zdelala. Kaj? Sve se moraš kreš. Ja, meni je ta del za jajčko dost boljše, čakaj. Ker to je tisto bistvo jajčka. Štefani pečenke za jajčko, ne? Jajčka. Ja. Ne meso, jajčka. Nera do 10. Povej, da lahko zaključijo, no? 9. 9, odlično. Recept. Najdete v spodi, sestavine v spodi. Poskusite doma, res se ste videli... Ful je v redu. Ne, ful enostavno, hiter, zravnem te kako dobro prilogico, če so vam recepti všeč, ga všečkajte, subskrabite se in bote lepo, fajn kuhite. Čau!